Torej, tema, s katero se danes ukvarjam, je vključevanje izobraževalnih filmov v podiplomsko izobraževanje na Pedagoški fakulteti Univerze na Primorskem. Prihajam namreč z Univerze na Primorskem in v okviru študija Andragogika smo se odločili oziroma sem se kot nosilka predmeta komparativna andragogika odločila, da za popestritev dela študenti vključim tudi izobraževalne filme. Izhodišča, ki smo jih imeli, torej kako motivirati študente, namreč v ta program se vključujejo študenti različnih predhodnih znanj. Različno so motivirani in to je bilo eno vprašanje, ki me je nekako vodilo, kaj narediti. Naslednje vprašanje je bilo, kako upoštevati vse večje razlike v predznanju in sposobnostih študentov. Kot sem že povedala, prihajajo različno stari z različnimi izkušnjami, z različnimi znanji in tako naprej. Vprašanje, ki me je prav tako vodilo pri mojem razmišljanju, je bilo, kako posredovati snov v razmeroma kratkem času. Namreč, v učnem načrtu imamo predvidenih 15 ur predavanj. V 15 urah predavanj povedati ali pa usmeriti študente v svet komparativne andragogike, to je pravzaprav znanstvena fantastika. In to je bil eden od tistih težišč, ki me je tudi zanimalo. No, prav tako je bilo vprašanje, kako ohraniti primerno visoko raven zahtevnosti in znanja, torej, da ne bomo zdrsnili na neko nižjo raven, ampak da ohranimo raven univerzitetnega študija, saj gre za podiplomski študijski program andragogike, torej v bistvu za magisterski, strokovni magisterski študijski program. No, in tako smo potem, sem iskala ali pa smo iskali, torej, kako osmisliti znanje, kako priti do tega, da bi študentje prišli do spoznanja, da vedo, kako nekaj funkcionira, oziroma kako ugotoviti, oziroma da bi oni prišli do tega, kako delati. No, in seveda, ena od rešitev je pridobiti raznolike kompetence, no in v tem sklopu torej sem prišla do ideje skupaj s študenti, da bi v svoje delo vključila metode, ki bodo za študente aktivnejše, ki jih bodo vpletle v znanje, v svet znanja, znanj in kompetenc. No in cilji, ki smo si jih pri tem postavili, so bili naslednji. Eden od ciljev je bilo učinkovito pridobivanje znanja. Ob filmih namreč študenti bolj učinkovito procesirajo, pridobivajo, povezujejo, organizirajo, predelujejo, analizirajo, vrednotijo, utrjujejo različne informacije in tako torej dobijo neko drugo predstavo s pomočjo gibljivih slik in višjo čustveno kompetenco. In to je za nas bilo pomembno. Drug cilj, povezovanje teoretičnega znanja z vsakdanjim življenjem. Filmski prizori namreč vizualno podkrepijo neke psihološke, sociološke pojme, s katerimi iščemo neke vrednote in se na ta način tudi besedno učimo. Študenti s pomočjo filma vidijo, kako se neki psihični procesi kažejo v resničnem življenju in tudi oni začnejo razmišljati o tem, kako bi to lahko uporabili v svoji vsakdanji situaciji. Naslednji cilj je bil spodbujanje razmišljanja o sebi. Ta komponenta je po mojem mnenju zelo pomembna, torej, da se odrasli začenjajo spraševati, kdo oni so, kakšna je njihova vloga, kakšne vrednote imajo, kaj so v primerjavi z drugimi, ki je njihovo mesto, položaj, kako se lahko učijo v primerjavi z drugimi in seveda ugotovitev, da nikoli nismo prestari za to. Prav tako je pa to pravzaprav primer, kako lahko pomagajo sami sebi in drugim. Naslednji cilj, ki se veže na ta cilj, je bil spodbujanje empatije in prosocialnega vedenja. Torej, veliko filmov, ki jih poznamo, spodbudi kognitivno neravnotežje na področju stališč in vrednot, kar je nekako optimalno izhodišče za oblikovanje vrednostne orientacije. Torej, zlasti filmi, ki prikazujejo življenje
socialno stigmatiziranih skupin ali posameznikov spodbujajo razvoj empatije in višjih stopenj moralnega presojanja in seveda tudi prosocialnega obnašanja. In študenti torej tako bolj razumejo pojme enakost, različnost, vzajemnost, podpora, solidarnost, torej vse tiste stvari, ki jih želimo tudi v procesu učenja nekako prenesti našim študentom. No, ne nazadnje je eden od ciljev bil tudi razvijanje družbene kritičnosti, namreč vsi ti dogodki, tudi učenja in to vedno spada v nek kontekst. Torej, gre tudi hkrati, ko mi razmišljamo o sebi, gre tudi za reševanje družbenih problemov in presojo njihove konstruktivnosti na posameznika in družbo. In to je bil eden od ciljev, ki smo ga želeli uresničiti. Razvijanje mišljenja, tukaj mimo tega seveda ne moremo, a ne? In ob gledanju filmov, ob razmišljanju, ob razpravljanju, ob pisanju, so študenti razvijali miselne sposobnosti, analitično in sintetično, realistično, domišljijsko, divergentno in seveda kritično mišljenje. Učijo se tudi oblikovanja argumentov, protiargumentov za razvoj določenih stališč. Razvijanje socialnih veščin, ja. Ob pogledu filmov študenti delijo čustveno izkušnjo, ustvarjajo mnenja, izhodišče za kasnejše pogovore, tako v bistvu se urijo in razvijajo tudi komunikacijske spretnosti, kot so pisne in govorne, in torej uresničujemo cilje učenja na ta način. No in tudi razvijanje informacijske pismenosti, torej vključili smo IKT tehnologijo, v tem primeru film, ki smo si ga ogledali, da se tudi študentje začenjajo navajati in da na ta način izboljšajo svojo informacijsko pismenost in kritičen odnos do medijev in sploh do informacij. No in nazadnje, če izpostavim še razvijanje estetskega čuta, ob analizi filmov smo študenti prišli tudi do tega, da torej razvijajo estetske refleksije, da se senzibilizirajo za skladnost, za povezanost in tako naprej. Torej, to so bili nekako cilji, ki so nas vodili, da smo se lotili tudi iskanja, kateri film bi za nas bil primeren in tako smo prišli do filma doktorice Petre Javrh, ki zapiše, da je temeljna zmožnost učenja v filmu prikazana osebna zgodba moškega v srednjih letih. V njegovih načrtih ima temeljna zmožnost osrednje mesto, čeprav pred dvema letoma ta oseba, v tem primeru gre za Simona, še pomislil ni, da bo lahko kdaj v situaciji, da se bo izobraževal. No in tako torej ta film, ki smo ga uporabili kot naš učni film, izobraževalni film, sodi v serijo IKT Gradiv za izobraževanje odraslih na poti do življenja uspešnosti in je namenjen vsem odraslih. In tako kot sem že povedala, torej temeljna vsebina je usmerjena na zmožnost učenja. No in ko sem razmišljala o tem, kako zdaj študente pripraviti do tega, da bi oni tudi razmišljali o spoznanjih, da bi razmišljali o spremenjenih stališčih, da bi razmišljali o mnenjih ter o spoznavnih izzivih, je nastal obrazec, lahko bi rekla reflektivni list, ki ima kar nekaj postavk in ena od teh postavk, recimo prva postavka je, študente sem povabila, da zapišejo kratko vsebino ogledanega filma. Torej, določila sem 100 besed, na ta način, tako kot sem povedala že prej cilje, a ne, smo nekako prispevali tudi k razvoju spretnosti izražanja verbalno in torej z zapisom. Druga točka tega reflektivnega lista se nanaša na zapis spoznanj, do katerih so prišli na osnovi ogledanega filma.
Tukaj so imeli študenti prosto pot in so pač lahko zapisali, do katerih spoznanj so prišli. Na kognitivnem, na socialnem, na čustvenem, kaj se mi je zdelo tisto, kar jim sporoča film, tudi v procesu učenja. Tretja točka, ki je del tega reflektivnega lista, je bila namenjena oceni, kako bodo nova spoznanja, ki so jih študenti pridobili, pripomogla k boljšemu razumevanju in ravnanju v njihovi konkretni praksi. Torej, tu smo že naredili ta skok iz nekega, bom rekla, iz neke učne situacije v diseminacijo v njihovo konkretno realno življenje. No in naslednja točka poizveduje potem, glede česa ste spremenili mnenje. Torej, kje so tiste točke, kjer so se spremenila njihova mnenja, stališča, seveda na osnovi ogledanega filma. In naslednja točka, kaj na osnovi spoznanj iz filma sedaj drugače razumete in pojasnjujete. Torej, kaj se je zgodilo in na katerih področjih. In na koncu še vprašanje, o čem bi se bi želeli še več izvedeti oziroma ali ostaja za vas to nek spoznavni izziv. No in ko študenti po ogledanem filmu in potem, ko napišejo refleksijo, se ponovno srečamo na predavanjih, bomo rekli na tem srečanju in takrat študenti organiziramo diskusijo najprej v dvojicah, potem pa panelno razpravo, kjer študenti diskutirajo na ta vprašanja, ki so jih zapisovali v okviru reflektivnega lista. In moram reči, da je ta film in sploh ta način, ki smo ga imeli in ga zdaj prakticiramo že nekaj let, da vsaki generaciji študentov naleti na zelo dober odziv in zgodi se, da študenti še potem, ko že zaključimo s predavanji in z vajami in seminarji pri komparativni andragogiki in se srečujem z njimi zunaj poslopja fakultete, pravijo, veste, tist film je bil pa super in to, kar smo delali, je bilo pa super. Zavedno si bom zapomnil stvari in zavedno bo ostalo to v meni. Torej, jaz mislim tako, če z eno besedo zdaj zaključim, absolutno premišljeno, vključevanje izobraževalnih filmov v izobraževanje tudi na univerzitetni stopnji, po mojem mnenju, pomeni doprinos k boljšemu načinu in možnosti učenja odraslih, v tem primeru študentov izrednega študija. To so študenti, ki v bistvu že delajo in jih na nek način lahko tretiramo kot odrasli, ker imajo že delovne izkušnje tudi v svoji praksi in prihajajo, tako kot sem rekla, z različnih področij. Tolik bi imela v okviru tega zapovedati. Z delom bomo vsekakor nadaljevali. Morda samo še to, torej v času COVID-a, ne, ko smo šli vsi na Zoom predavanje, sem ravno tako v predavanje vključila to. Res, da nismo si ogledali filma skupaj, ampak so dobili link in so si sami ogledali. Malo več je bilo potem diskusije in pojasnjevanja kasneje po ogledu filma, ampak mislim, da je ravno tako tudi v teh okoliščinah ta način dela, ki smo ga razvili, primerna in dobrodošla. In mislim, če bomo v bodoče imeli kombiniran način ali kombinirano strategijo ali pristop recimo na univerzitetnem izobraževanju, absolutno mislim, da bomo s tem nadaljevali. Hvala.